Glavnem, ko sem dobil drugo kolajno, sploh več nisem bil presenečen, ampak se boste videla, ko ste na tem nivoju, ne? Fantje, tokrat izjemoma začenjam s pohvalo. Dober trening, suvereno, pohvalno. Ampak, nekateri izmed vas imate ogromno rezerv. In mislim, da točno veste, kdo to je. Simon, prvi skok, solidno, 85 metrov, ampak potem dvakrat 81. A veš, kaj je tvoj problem? Ker nisi konsistenten. Ampak, selektor, Primož je skočil 13 metrov. Moj oseben rekord. Ja, je skočil 13 metrov, ampak je skočil trikrat 13 metrov, trikrat zapored. A razumeš? On je konsistenten. Trener, a smem jaz? Ja, seveda, izvoli, Primož. Ok, Simon, tvoj problem je, da nisi iz glavo pri stvari. Vem, da na zunaj skakanje izgleda tako, kar fizičen šport, ampak v resnici je vse tukaj not, v glavi. Tako da najprej moraš zmagati tukaj, pa boš pa še drugje. Tako. Naslednja zadeva. Telemark. Simon. Glej, če ni telemarka, ni točk. Če ni točk, ni zmage. Tak to gre. Ni druge. Ja vem, mogoče to zadnji ni bil najbolj perfekten, ampak delam na tem. Ja, vsi nekaj delamo, ne? Na drugi strani. Primož. A ste ga videli? V bistvu ne, dopukle se ne vidi gor. Vsaka skupina ima enega šaljivca. Ha? In zgledali si to ti. Primož, a lahko prosim pokažeš fantom, kaj je pravi telemark? Demonstracijo naredim. Ok, ja, seveda. Ok, no, najprej si tam v letu, ne? V zraku in poj. In poj vloviš. In to je to. Perfektno. Primož, ti si idealni šolski primer smučarskega skakalca. On je šolski primer. Ja. A ni on za skakalca malo... Kaj? Kaj je? Kar pove? Simon je hotel povedati, da je mogoče Primož za skakalca, ne vem, no malo močen. Močen. Točno tak. On je močen. In zakaj je močen? On je močen zato, ker je edini, ki dela vaje za moč. Zato. Dobro, itak moramo iti naprej s treningom. Faza leta. Gremo. Dva po dva. Se pravi, Rok pa... Dino, ne vem, ja, recimo. In pa Simon pa Primož. Vidva začneta. Skok, drugi te ulovi, ne? In drži 10 sekund. Ajmo enega šampionskega, ne? Ne, obratno. Ti loviš njega. 10 sekund. Smo?